Za načrtovano obnovo močno načetega lesenega mostu na severni strani otoka, ki je zadnja večja obnovitvena dela doživel pred več kot 30 leti, se v Kostanjevici nadejajo tudi nepovratnih državnih sredstev. Se nameravamo prijaviti na razpis, ki ga je objavilo Ministrstvo za kulturo za področje obnove nepremične kulturne dediščine za letošnje in naslednje koledarsko leto, kjer je pač možnost pridobiti sofinanciranje v višini 200 000 evrov. Toliko so denimo uspeli pridobiti za Južni most. Maksimalno je možno je dobiti 200 000, zdaj kaj bomo dobili na razpisu, to še ne vemo. Ne. Zdaj bomo videli, ne, ko bo razpis mim, pa kako bomo uspešni, potem se pa lahko pogovarjamo, kako naprej. Ne. Če je sanacija Južnega mostu občino stala 585 000 evrov, bo popolna obnova 48-metrskega severnega mostu, ki je razglašen za arhitekturni in umetnostni spomenik, krepko dražja. Razpis za izbor izvajalca na skoraj 890 000 evrov ocenjene naložbe je občina že objavila. Do konca aprila predvidoma bi bil znan izvajalec, vendar imamo tako v razpisu tudi določbo, da vkolikor ne bomo uspešni na razpisu, da lahko tudi, bi rekel, razpis ni nujno, da ga potem, bi rekel, izvedemo ali pa sklenemo pogodbo z izvajalcem. A si v Kostanjevici seveda želijo drugačnega razpleta. Prenova mostu je bila sicer v načrtu že letos, odločitvijo o zamiku izvedbe pa je botrovala ta čas največja naložba v občini. Ja, kolesarka je glavni razlog, ker to je kar velik zalogaj za našo občino in za naš proračun. Denar za začetek obnove, ki bo ob ugodnem sklepu kulturnega ministrstva stekla v jesenskih mesecih, bodo zagotovili z rebalansom proračuna.